Smo noter, smo noter. Evo, lepo zdrav v našem digitalnem studiju. Vsem gledalcem, ki spremljate po Facebooku, po Twitterju in po vseh ostalih digitalnih omrežjih. Prva zadeva, kar je zelo pomembno in kar mi je pri takemu digitalnemu studiju všeč, je to, da lahko vprašanja sprašujete v živo. Se pravi na fundaciji, na Škuža, v Twitterju Trekaj ali pa na strani Trekaj lahko napišete vprašanje in odgovor boste dobili. To je ta komunikacija v živo, ki poteka. Rad bi pozdravil, meni je draga Jadranka Juras. Tako. In danes tukaj nisva kot glasbenika, ne, ampak sva oba kot ljubitelja živali. Jadranka je na tem področju zelo, zelo aktivna, jaz sem, recimo temu, malo novinc. In vso spoštovanje za vso prehojeno pot do zdaj in za tvoj aktivizem. In namen te oddaje danes je, da bomo poskušali čim več nekih vprašanj, kar se tiče problematike kužkov, kar se tiče tudi problematike živali v Sloveniji osvetliti in upamo, da bo koga od vas to prešinilo s kakšno novo idejo, z novim pogledom, da boste naslednjič, kadar boste v podobni situaciji, da boste znali ukrepati. Ja? Ok, začnimo! Evo. Jadranka, čau. Ti si ena izmed članic društva Laika, obstajate že od leta 2009, zdaj korakate v svoje sedmo leto. Če lahko začneva, odkje ta ljubezen do živali, kako je rasla, kako je šla tvoja pot, ne, mi je najprej bilo vegetarijanstvo, pa potem si opazovala še ja. Problematiko. Konkretno, društvo Laika je nastalo iz, bom rekla, iz sprehajalcev, ki smo hodili v zavetišče Gmajnice, v zavetišče Ljubljana. In potem smo v bistvu ugotovili, da če delamo kot posamezniki, je naš glas sicer močen, ampak ne toliko močen, da bi nas recimo vladne inštitucije vzele dovolj resno. Čim pa postaneš društvo, je pa tukaj majčkan drugačen odnos, ne, pa tudi društvo te nekako tudi zaščiti, da se recimo ne more osebno na tebe spravljati, ne, pa te šikanirati kot fizično osebo. Drugače pa sama moja ljubezen, ne bi rekla ljubezen, ampak enostavno dojemanje živali kot zemljane, kot da so zemljani, se pravi mene enakovredni, a ne, je pa to izhajalo čisto iz mojega otroštva. Moji starši recimo tudi tega niso nikoli v meni skušali ubiti ali pa utišati, a ne. Vedno so bili, če sem prinesla domov žival, so ji pomagala, ne. Nikoli nisem slišala z njihovih ust, ne pust psa, pust mačko, oni so umazani, prenašajo bolezen, tega pri nas ni bilo. Je pa res, da po drugi strani pa zelo dolgo nisem ozavesla, da so zemljani in živali tudi vse tiste našim očem nevidne živali, ki pa jih potem v bistvu vidimo samo kot nek končni izdelek živilski, ki ga kupimo v trgovini, ne. To sem mnogo kasneje ozavesla in takrat sem v bistvu tudi čez noč postala veganka, ker nisem mogla po eni strani imeti rada pse oziroma se zavzemati za njihove pravice, po drugi pa popolnoma spregledati pravice ostalih živali, ki si ravno tako želijo živeti svoje edino življenje. Ok, koga je pa potem ta prenos iz veganstva se potem v Laiko transformiral, v aktivizem? Ja, transformiral se je tako, da sem v bistvu kot oseba, ki je imela na razpolago medijsko pozornost, a ne, sem se odločila, da bom svojo glasbo uporabljala tudi z nekim namenom, ne samo, da bi sebe prezentirala kot glasbenico, a ne, pa da bi pač, nikoli nisem imela te potrebe, da bi se ukvarjala z neko medijsko zadevo, zato da bi dobila pozornost, ampak glasba je dejansko, to sem jaz, bi rekla lahko, in izkoristila sem to pozornost, zato da sem nekaj še več lahko prenesla med ljudi. Se pravi, sem povezala nekako potem to glasbo z nekim družbeno zelo porečim vprašanjem. Jaz mislim, da eden najbolj temeljih vprašanj, zakaj dejansko tudi je ta družba tako nasilna, ker dejstvo je, da smo nasilni, tudi če smo samo pasivni opazovalci, še zmer s tem podpiramo nasilje. Naš odnos do živali se seveda kaže tudi v našem odnosu do sočloveka, ne. Velikrat slišimo, ja, naj vam bo mar za ljudi, pa dokler bojo ljudi pobijali, bojo tudi živali, pa jaz mislim, da je glih obratno. Dokler smo nasilni do tistih najbolj nemočnih in najbolj nezaščitenih, kar dejansko živali so v naši kulturi in seveda otroci, mi ne moremo biti potem
nenasilni do sebi enakovrednima. Ne. Se pravi, od tistih najbolj prezrtih moramo iti pa pol naprej. Ne. Ne moramo reči, zdaj pa, ko bomo nehali ljudi, bomo pa nehali živali. To, se pravi, da je korak obratno. Najprej živali, ja, in potem biti. Plus tega gre skrb za, za živali z roko v roki, skrbijo za sočloveka. Ne. To sem tudi sama videla, kako se potem prek veganstva so se moja obzorja začela zelo širiti, zelo drugače sem videla stvari in nisem bila več imuna niti na trpljenje, ki ga povzročamo ljudje drugemu skozi, ne vem, sužne, sodobno sužnje rastlištvo za materialne dobrine in tako naprej. Ok, dobro. Olajka sicer ni vegansko zastavljena, zato ker v društvu so članice, ki niso veganke, ampak je, imam pa dovolj prostora, da znotraj lajke lahko tudi jaz o veganstvu veliko govorim in delujem v to smer. In da se potem ustvarja nek prostor, kjer, ja, kjer se lahko ljudje ozaveščajo, pa spoznavajo in se tako tudi pridružujejo. Tako. Ok. Zdaj, kot sem jaz omenil, jaz osebno sem na, recimo na tej živalski pasji sceni, sem popoln novinc, kar mi všeč, ker nisem obremenjen. In ni me sram priznati, da nič ne vem. No, se to je super. Tako se človek največ nauči. Tako, ja. Ne, se pa pač očima. Ne. In kar sem jaz opazil, se pravi, ko je ta petarda temu kušku v Beogradu eksplodirala, je v meni to sprožilo neko frustracijo. Ta frustracija se v reakcijo, da smo začeli delati. Ne. In potem sem opazil, da je veliko ljudi, ki je podobnih v bistvu temu mojemu načinu, da bi radi pomagali. Ampak čim prideš v to, recimo, pasjo, bom rekel, sceno, je kar naenkrat toliko informacij, da ne veš, kako bi najprej pomagal. Ker ta je zapuščen, pa tis, pa te rabijo hrano, pa tukaj bi rabili denar in okay, kaj je zdaj nujno. In zanima me za neke ljudi, ki prvič okorakajo na to problematiko, kaj bi ti po vseh teh letih raziskovanja pogovora, kaj bi svetovala, kako naj se obrnejo, a ne grejo zavetišče, ne grejo društvu, komu naj pomagajo, da vejo, da bo to kredibilno in da bo njihov doprinos, njihova ljubezen do tega in zauzetost res pomagala kuškom, ja, v našem primeru. Tako je, ne? Vsak človek mora začeti najprej s spremembami sam pri sebi. Ne? Okay. In edin, skozi vsa ta leta nekega aktivnega udeleževanja na področju te živalske problematike, sem ugotovila, da dejansko s prepričevanjem ne dosežemo popolnoma ničesar, dosežemo samo s tem, da smo sprememba in samo delujemo, ne, okay, kot sprememba. In to v ljudeh največ vprašanj sproža in največ razmisleka. Ne, ne direktna konfrontacija, ampak enostavno, da sam si. Ne. Zdaj, kar se tiče konkretno psov, absolutno aktivizem izvira iz frustracije. Ne. Iz teh frustracij, da nič ne moreš narediti, da si totalno zafrustriran, zakaj je toliko nasilja in da se to ne ustava. Ne? In to je tisti prvi moment in prvi korak, zakaj pa začneš to delati. Tudi jaz sem začela iz čiste frustracije, zakaj te živali maltretira, sem začela potem z aktivizmom, ker enostavno sem videla, da ne moram samo dosedeti doma in dobesedno umirati zaradi tega, kar se dogaja, ker sem umirala čustveno, ampak da moram narediti maksimalno, kolikor lahko naredim kot posameznik, da si rečem, ok, vsaj naredila sem, kolikor sem lahko. Ne. Zdaj, pri ljudeh je tako. Absolutno aktivizem na začetku je zelo tak, da na horu pa vse, pa dejmo, pa zdaj pa ihta. Ja. Ne. Problem je pa po temu, da potem ta entuzijazem ljudi velikokrat tudi zapusti, ker vidijo, da se stvari ne dajo čez noč. Ne. In dejansko se ne dajo čez noč spremeniti na področju problematike živali, ampak, ker je zakoreninjeno. Sorry, ker te prekinu. Ja, kaj ampak, lahko konkretno naredi? Kaj lahko konkretno, pa da izhajamo, da je ta impulziva. Zdaj bi rad pomagal. Ja, ja. Kaj bi rekel temu, ki ga zdane ta impulziven, kam naj se obrne? A je to, ne vem, na državno raven, ali ne gre na lokalno raven? Najprej sigurno na lokalno raven, ne, da vidi, kaj recimo v njegovi občini se lahko premakne, da bi bilo živalim boljše. Ne. Recimo, že tudi to, da samo pogledaš po soseščini, pa vidiš, v kakšnih pogojih živijo živali, je zelo veliko. Ne. Da se pogovori s temi ljudmi, ki recimo ne razumejo, da pes pa ni za na verigo, ali pa da ni za cel dan biti zaprt v pesjaku, ali pa za cel dan zaprt v stanovanju. Ne. Da mogoče poleg tega, da pogleda tistega psa, pogleda tudi v hlev noter, kaj se dogaja. Ne. Okay. Se pravi, pogovori, komunikacija med ljudmi, potem da vpraša občino, kako lahko pomaga recimo zavetišču, s katerim ima občina pogodbo, ne, o delovanju, vpraša zavetišča, če rabijo pomoč. Ne.
se začneš predvsem zanimati, kaj se dogaja, in potem vidiš, kaj lahko ukrepaš. Se pridružiš društvom, veliko je tudi recimo potrebe po ljudeh, ki bi nameščali živali, a ne, ker dejstvo je, da pri nam v Sloveniji se lahko živali umori 31. dan, ker za mene ni nič drugega kot umor ubiti zdravo živalo. Okay, se pravi, ko žival pride v zavetišče, se začne tik-tak, in ima 30 tako. Dni, potem jo lahko ubiješ. Potem občina več ne prevzema stroška za te živali, okay. In seveda samostojnim podjetnikom in ostalim, kar koli že so zavodom, seveda ni več smiselno potem to žival vzdrževati pri življenju na njihove stroške. Ne? Uh-huh. Zdaj, treba je poudariti, da vsa zavetišča niso taka, ampak večina zavetišč pa žal je takih. Okay. Deluje čist po principu profita, ne, ekonomskega interesa. Ukvarjajo se ne s tem zaradi nekega socialnega, empatičnega čuta, temveč zgolj zaradi ekonomskega profita. Okay. Tukaj je stvar treba spremeniti v to smer, da bi zavetišča postala socialno podjetništvo. To je nujno, nujno, nujno. Zdaj, te ljudje lahko pomagajo tudi, da se priključijo društvom, da vidijo, kaj društva potrebujejo, recimo potrebujejo ljudi na terenu, ki bojo šli preverjati različne prijave, ki pridejo na društvo, ne samo pogledaš, kaj je na tej prijavi, a res, koliko je ta človek opisal, potem pa društvo dajo naprej prijave. Potrebujemo recimo tudi pravnike, odvetnike, ki potem, da gremo lahko v nek pogovor z vladnimi inštitucijami v smeri spremembe zakona, predlogov, sodelovanja in tako naprej. Ok, se pravi, najprej, ko je ta impulzivnost, ko nastane, rad bi pomagal, uh-huh. da se najprej osredotočil na svoje lokalno okolje, tako. Občino, društvo, zavetišče. Tako, kaj točno potrebuje, oni jim dajo nazaj informacije. Ja. Če bi radi se še bolj aktivneje vključili, gre vprašati občino, se pravi, kje je problematika, kaj potrebuje društvo in zavetišče, da rabijo bolj... Tako bi bilo najbolj, da vsak dela na svojem kupu, okay. in da potem to postane skupija, ne, neka velika celota. Ne, ne da eni delamo za vse, za vsa področja in na vseh področjih. Okay. Ja. Kaj pa nekdo, ki nima denarja, ker je... Se za to ne rabiš denarja, za to rabiš samo čas pa predanost. No, pardon, glih obratno so. No, nekdo, ki nima časa, ker dela pač v službi, ima svoje stvari, bi pa del tega svojega dela, sadove, kar je denar, bi rad doniral. Super. A ne? Potem se pa že recimo skozi donacijo dohodnine lahko veliko ljudje naredijo, da pomagajo okay. društvom. Potem skozi razno razne donacije, recimo, ko se zbira za operacije poškodovanih živali, tudi recimo zavetišča ne dobijo denarja za to, da poškodovane živali zdravijo, ne, tudi zavetišča zbirajo včasih denar, ne tista, ki jim gre seveda za to in taka zavetišča obstajajo. Pa seveda super bi bilo, da se bi v Sloveniji začelo ustanavljati tudi skupine usposobnih ljudi, ki bi recimo hodili na šole predavati, v vrtce, se pravi zelo po kategorijah, kjer bi osveščali otroke, bi jih seznanjali s tem, da živali so naši prijatelji, kakšen je odgovoren odnos. Ne. Najbolj pomembna stvar pri vsemu temu je pa, da vsak od nas postane zelo odgovoren do vsega tega, kar naredi in kar tudi reče v končni fazi. Ok, se pravi, sprememba smo mi. Ja. Ok. Naslednje vprašanje. Imamo zapuščene kuške, lačne, kuške z bolezni, imamo kuške v pasih, borbah, v zavetišči, katerim, kukor so rekel, ura tiktaka, kuške, ki jih posvajajo iz tujine. Ampak, če se osredotočimo na sam vzrok, a ne, odkot pač to trpljenje, a so to slabi državni pogoji, a je to neosveščenost ljudi, a je to, ne vem. Ja, jaz ne? Mislim, da to izhaja že iz same tradicije delovanja in življenja ljudi, to je, se pravi, da ljudje zelo redko v svojem življenju prevzajamo odgovornost za lastno življenje. A ne? Vedno polagamo lastno življenje in odgovornost v roke drugih. A ne? Oni so nam tako rekli, če oni tako delajo, pa je to je pravilno. To tudi najbolj se vidi skozi zakon. Ne? Če nekaj ni v zakonu prepovedano, potem se to lahko dela. A ne? Uh-huh. Tukaj je napaka, ne? Ker ljudje ne ravnajo po nekih, kaj bi se rekla, etičnih vrednotah. A ne? Zdaj, za vsazga lahko tudi etika nekaj druzga, ne, v končni fazi. Ampak, gospoda Mramorja seveda, ja, ne, recimo. Ne, tako to gre pol, vsak lahko razpleta naprej. Jaz sem že velikrat se pogovarjala o tem, pa sem razmišljala, zakaj sploh morajo biti zakoni, pa se ljudje, neka zdrava pamet je, ne, da ravnamo po nekih vrednotah, ne, ampak ni, ne, dejansko ni. Če je razpuščeno, ljudje dejansko ne ravnajo, še po unih vrednotah, ki jim zakon nalaga, ne. Okay. Nažalost je tako, ne vem pa, zakaj je tako. Ampak, jaz mislim, da mora biti to neko čist mogoče naravna zadeva, da ljudje enostavno rabijo liderja.
Okay. In kako se jim reče, tukaj je recimo konkretno v primeru odnosa našega do živali, je zagotovo največ pripomogla k temu nerazumevanju živali, v prvi vrsti filozofija in religija. Ne. Okay. Vse se začne s filozofi tipa Descartes in tako naprej, ki so rekli, da so živali samo roboti, da ne čutijo in tako naprej. Uh-huh. In religijo, ki jih non-stop poudarja še vedno, da živali nimajo duše. Ne. Okay. In zakon, ki ga imamo, ki žival opredeli kot lastnino. Ne. In naša pot dejansko more jeti v to smer, da se žival prizna v končni fazi kot osebo. Ne. In to je pač v ustavi zapisano, ne, ja. da je žival lastnina. Ampak če pa hočemo mi to spremeniti, bi radi spremenili zadevo, sej to do zdaj že poskušali, kje so bili potem zapleti, ker meni je iz zdrave pameti, da miza ne laja, ja. nima oči, ne prosi, ne, žival ni vesela. Žival ima zgolj ekonomski, na njih gledamo samo skozi ekonomski interes. Uh-huh. To je dejstvo. Uh-huh. Zdaj, jaz se zelo težko osredotočam sam na pse, ker psi so tlele še najmanj. Ne? Uh-huh. Tukaj je cela paleta drugih živali in na njih gledamo samo skozi ekonomski interes in zato so lastnina. Ne? In zato tudi ljudje ne bojo pristali na to, da te živali dobijo status osebe. Zato, ker treba je vedeti, da je živinorejski lobi najmočnejši lobi in najbolj donosen lobi. A ne? To, ta industrija je najbolj donosna. To je, ne znam ti odgovoriti, na kakšen način se bo to spremenilo in kako. Spremenil se bo, ko bo vsak posameznik se zavedal, da je s tem nekaj hudo narobe, da živali enako čutijo bolečino in radost in vse kot ljudje, da se v bistvu skoraj v ničemer ne razlikujemo, da zemlja v enaki meri pripada živalim kot ljudem in takrat bo sprememba. Treba se zavedati, da naš svet funkcionira na podlagi povpraševanja in ponudbe. In da mi nimamo nobene pravice govoriti, ja, to je zaradi unih, to je zato, ker uni tam koljejo, recimo lisice za krzno. Ne, vse se dogaja zaradi našega povpraševanja. Tako da res apeliram na to, da vedno je treba izhajati iz tega, kaj jaz s svojim življenjem počenjam in k čemu prispevam s svojim življenjem. Ok. Pa zdaj recimo, da greva na eno vprašanje. Jaz sem videl nekaj dni nazaj, sem videl recimo to gospodično Danico Lorenjak. Kako je v slovenskih novicah, da je objavila, kako se ona rada slika s krznom. Ne? Uh-huh. Zdaj je vprašanje, si imela ti s kakšnimi takimi ljudmi izkušnje? Ja. Se pravi, kaj, a je izmed teh ljudi nekdo sprevidel, da v bistvu ta njegova želja te stvari imeti, da prenaša trpljenje. In da je kdo na daljši rok rekel, ok, naredil sem napako, tega ne bom več delal, bil sem pač neveden in to je to. Prepričana sem, da jaz, ne na zadnje, sem jaz isto to naredila. A ne? Okay. Prepričana sem sigurno, da se dogajajo premiki. A ne? Uh-huh. Zdaj, kar se dotične, gospodične tiče, jaz ne sledim, niti ne vem, kaj je ona počenja. Ne, ni zdaj to sojenje, ampak to pomeni, v preteklosti so bile zagotovo neke znane osebe, ki so se povezale s krznarstvom. Alenka Godec je lep primer tega, recimo. Okay. Ona je bila v enem svojemu CD-ju slikana v krznenem plašču, okay. Do tal. Potem je pa pristopila k akciji, ko smo imeli že pred leti, kako je bil že naslov, da se pa ne bom spomnila, bilo je pač proti nošenju krzna, uh-huh, ne? Uh-huh. Takrat je revija, Alja okay. je bila, Tinkara Kovač, Nina Vodopivec, okay. Alenka Godec, Saša Lendero pa jaz smo bile. In takrat je Alenka Godec dejansko rekla, da je dojela problematiko in da absolutno tega ne more več podpirati. In verjamem, da je takih oseb bilo kar nekaj. Ne? Tako da, sigurno se dogajajo premiki, se ne na zadnje se premiki dogajajo. Moja mama, recimo, zdaj nekaj sem slišala, da ne je več živali, a ne. Ampak to je samo z vplivanjem. Počas se dogaja, čeprav, jaz bom tako rekla, prepočas se dogaja za milijone živali, ki dnevno umrejo. Ne. To je tisto, ki te najbolj boli, ki bi tulo pa breku, halo, pa kaj, o čem mi debatiramo tlele, če so stvari jasne. Ja, ampak to je tako močno zakorenjen. Ja. To je tako močno zakorenjen. Mi se moramo zavedati, da živimo v tej ideologiji, kjer ima močnejši pravico nad šibkejšim. In te ideologije sploh ne prepoznavamo za ideologijo, ampak jo dojemamo kot nekaj normalnega, naravnega in nujnega.
To je zelo dobro pisala o knjigi in tudi izumila termin karnizem, karnistična ideologija. Melanie Joy, zakaj ljubimo pse, zakaj nosimo krave in zakaj jemo prašiče. In tam zelo dobro piše, ko ljudje govorijo, ja, veganstvo, ekstremizem, ideologija. Ja, je ideologija, ampak je tudi karnizem, prehranjevanje živalskimi beljakovinami, enako ideologija. Samo, da ima daljšo tradicijo in ljudje zato potem to tako ponotranjo, da mislijo, da je to nekaj naravnega, normalnega, pa nujnega. Ne? Ok. Dobro. Če greva zdaj, se pravi, ker iz vseh živali radi bi rešili vse, ampak mi bi se radi najprej fokusirali pač na kuške. Uh-huh. Ne? In zdaj je vprašanje, kaj lahko spet, jaz se dostkrat postavljam v vlogo človeka, ki ne ve nič, ampak sum pa recimo nekoga, da slabo ravna živaljo. Greva na sprehod, pa mogoče vidi ne, neke odrgnine, vidi, da se ta pes čuden obnaša, če živi v bloku, sliš tuljenje, ki ni v redu. Kaj lahko posameznik oseba naredi, koga lahko pokliče, če sumi, da se nad živaljo dogaja nasilje? Seveda v prvi vrsti lahko pokliče lokalno društvo, a ne, pa poda prijavo. Uh-huh. Potem lokalno društvo to preveri in gre prijava naprej. Fino je, da je ta zadeva tudi opremljena z nekimi dejstvi oziroma s slikovnim materialom. Ja. Zdaj bi apelirala na eno zelo pomembno stvar pri ljudeh in to je ta, da ljudje zelo radi želijo ostati anonimni. Uh-huh. S tem pa seveda društva zgubljamo, a ne, zato ker pa rečejo, spet eni nisti prijavila, spet to društvo teži. Vladne inštitucije se morajo zavedati, da za društvom stojijo ljudje z imeni pa priimki. In več, ko je teh ljudi, večjo moč imamo. Ne razumem to. Ljudje rečejo, ja, jaz bi prijavil, ampak se bojim, bom ostal anonimam, nočem se podpisati pod recimo pričevanje. Okay. Mi s tem pričevanjem v končni fazi nič ne moramo, če nimamo priče. Teh primerov je ful velik. Okay. Ker, ampak to je zato, ker se ljudje imajo nek strah, da se bo potem njim kaj zgodilo, ampak šla sem v to smer, ljudje moramo z jasno, z polnim imenom in priimkom se postaviti proti nasilju. Se pravi, moramo reči, ne, zadosti je bilo z imenom in priimkom, ne samo neke blede, anonimneži v množici, okay, ampak zelo jasno in glasno se je treba zoprstaviti nasilju. Ker mi veliko krat potrebujemo priče, da lahko eno primer rešimo, ampak te priče se potem ustrašijo. Aha, razumem. In nič ne moramo narediti. Okay. Ljudje se pa, zdaj tako je, ne, če smo ljudje tiho, vedno dajemo moč nasilnežem. Je rekel gospod Einstein, ne? Ne vem, kdo je rekel, okay, ja. Vedno ne moreš biti pa nemi opazovalec, ker nikoli ne moreš biti nekje neopredeljen. Ampak, ok, ne. to je scenarij, ki je slab, se pravi, na svet je tega po... je zelo velik. Aha, ok, na svet je po za vse. Če vidite kakšno tako stvar, imejte pač tudi toliko poguma, da se izpostavite, ker s tem delate dobro delo. Ja, ampak izpostavite seveda s podporo društva, mi vsi podpremo te ljudi, jim tudi povemo. Ja. Mi lahko v prvi fazi seveda zaščitimo te ljudi, a ne? Ker tudi treba vedeti, da inšpekcija ne sme povedati prijaviti tismu, ki je prijavljen, mu ne sme izdati vira, od kje je ta prijava išla. Čeprav moram reči, da sem sama osebno že doživela, da so inšpektori namigljeni, ko je bila prijava, da so recimo namigljeni ženske bila in tako naprej. Okay. To je bilo prvo primeru zdaj na zadnje ene krave, ki jo na žalost nismo potem mogli rešiti. Ne. In je inšpektorca zelo jasno namigljena, da je bila to ena ženska, ker sem jaz prijavila. Okay. To je sankcija, tako je. Ne. Sam pa rabeš pa pričo, ki ti bo to potrdila. Ne. Okay. In tukaj se spet krog zapre. Ne. Mi zaščitimo seveda te ljudi in v prvi fazi ne povemo, kdo je dal prijavo. Uh-huh. Samo včasih pa dejansko inšpektor ugotovi res nepravilnosti, a ne? In takrat pa more priča stopati, če nimamo nekega slikovnega dokaza, da se je to dogaja. In takrat priča more jeti na inšpekcijo in povedati, zakaj je šlo. Razum. In izpričati. Ampak se pravi, potem ta pot je, ta oseba mora se javno izpostaviti pred inšpekcijo, potem pa, če inšpekcija deluje profesionalno, mora to priča ščititi. Ja, tako. Ta, ki je prijavljen, ne sme zvedeti. Aha. Vedno je za njega prijava anonimna. Ampak, ok, zdaj pa recimo primere iz prakse, ko imaš, se ta prijava zgodi, se pravi, tukaj je za to odgovorna veterinarska uprava Republike Slovenije, VURS. UVHVVR, ja, so zdaj, ja. Aha, ok. Ja. Sprememba imena, ampak naloga ista. Se pravi, pokličemo in se to zgodi. Kako potem postopek, kot si ga ti videla, kako se potem naprej nadaljuje?
Ja, inšpekcija seveda reagira na zadeve. Zdaj je čisto odvisen. Če ti pošleš dobro slikovno dokazilo, ne, bojo zelo hitro reagirali. Če ne, bojo zadevo umaknili na kasnejše reagiranje in preverjanje. Se pravi, slika je tisti trigger, ki prevesi vago. Ja, jaz sem tudi zvedela, da je takrat inšpektorica rekla, da če ne bi poslala slike privezenega telička v hlevu na verigo, bi verjetno šla zelo kasneje to pogledati. Razum. Tako je pa reagirala v bistvu v roku enega dneva. Ker je to protizakonito. Ne? Tako da te stvari so res dobre, da so priložene zraven. Se pravi, inšpekcija gre pogledat in potem v skladu z zakonom, ki jim je na voljo, tudi potem daje ukrepe. Zdaj, zakon je pa dost lahko širok, lahko je pa tudi ohlapen. Zdaj pa to tudi interpretacija vsakega posameznega inšpektorja, a ne, tukaj noter tudi je odvisno, ne, kako bo reagiral. Eni se bojo zelo potrudili, pa najdel dejansko v temu, da je šlo za kršenje, eni bojo pa zelo tako poprečno zamahljali oziroma tako uh me piš, a ne, piš me uhovsko in bojo rekli, ni kršitev. Ne. Zdaj, problem je tudi v temu, da kršitve morajo biti recimo pasjaka, da je neprimerna pasjuta, veriga, pesjak in tako naprej. Ne. Zdaj, oni pa ne morejo odločati o temu, a da je pes ni bil sprehojen, da se dogaja psihično nasilje nad psom, zato ker niso sposobljeni za to. Ne. To mislim, da behaviorizem bi se mogel, oni dejansko bi mogli imeti še znotraj sodelavce. Se pravi, da bi znotraj UHHHV-ja? UVHVVR-ja, ja, imeli tudi neke specialiste, tako, ki bi skozi živalsko obnašanje videli, da gre za psihično trpinčenje. Ne. Okay. Ker živali se na psihično trpinčenje odzivajo podobno kot ljudje. Ne? Ampak recimo, kaj lahko nekoga, ki to sliko naredi? Ne? Ker najbrž, kar so se pogovarjali, ne, da so te ljudje doskrat, ki recimo slabo tretirajo živali, so prepričani v svoj prav, so arogantni. Ja. Ne? In lahko seveda tudi dokažejo v teh postopkih, v katere grejo iskati, da je ta, ki je sliko in želel dobro za žival, da je naredil neko napako prekršek. In gre vse. Se pravi, kaj tukaj na svet, da bi zadeva funkcionirala? Ja, seveda. Inšpekcija je namreč izdajala tudi globe za lažne prijave in tako naprej. Na podlagi ne vem česa so oni to utemeljevala. Ne? Aha, to, v to potem se ni šlo gledati. Ja, šli so tja, pa so videli, da nič, recimo, niso ničesar videli, ne, kar bi bilo, da gre za mučenje živali, ali so hoteli pa nekomu, ki je večkrat prijavil dejanske nepravilnosti, so hoteli nagajati, ker jim gremo pač na živce, ker morajo zaradi nas na teren hodati in nekaj narez dejansko, so potem pošiljali položnice pa oglobili te ljudi. Kaj dejansko narez, da bi zadeva funkcionirala? To je dobro vprašanje, ampak ti povem, da nimam odgovora na to. Okay. Definitivno bolj jasno spisati zakon, bolj jasno definirati stvari, dodati noter, da je mučenje živali tudi mučenje iz malomarnosti, ne samo, ko je naklepno to dejanje, a ne, to je v tem zakonu je nujna ta sprememba. Potem dodati tudi zelo jasno, kjer so v njej dejavniki tega psihičnega mučenja, a ne, potem, mislim, prepovedati v prvi vrsti tudi verige, to je pase, to je preživeto, to... Pa tudi nekaj te, ne, da če nekdo pride, ne, da se pravi, da je storilc bolj varovan v bistvu kot žrtva. Ja, zato, ker je žrtv lastnina, ker je to televizija, to je status televizije, žrtv je pa človek, ne, in vedno je zmagovalec tisti, ki piše zgodovino. Ne. Tukaj se najprej, nažalost, se vedno branijo interesi človeka, ne? Ne interesi te živali, ker ona je lastnina. Razumem. Okay. Naslednje vprašanje, ko sem se z nekimi člani sem se pogovarjal o kaj so te vzroki trpljenja takega, se pravi, psov in veliko ljudi, ki imajo neko strokovno podlago in so tudi vzreditelji, so rekli, da je to ravno mešanje pasama, ne? Oziroma pretirano mešanje pasem, da dobimo ven s tem, ko mešamo eno sorto in drugo sorto, oziroma pasmo, da dobimo neke genske napake, ki se potem rezultirajo v temu, da nastanejo neke bolezni, kot je ataksija, recimo, ne? In potem posledično ljudje, ker niso pa zadovoljni s to izbero psa, s kjer imajo preveč stroškov, preveč težav, ga spet zapustijo. Ne? Ampak vsi bi pa radi v tem
svetu kapitala dobili stvari čim bolj kvalitetne, pa čim bolj poceni. Ampak ja. očitno tukaj ne gre tako. Se pravi, za nekoga, ki se odloča, da bi rad kupil žival, da bi rad kupil psa, kaj bi recimo ti predlagala, kaj bi jim rekla? Ja. Ja. Do največjih teh napak genetskih ali kakršnih koli teh, v bistvu, kako bi temu rekla, pohabljenosti prihaja znotraj pasama. Ne? Zato, ker ljudje, ne glede na to, kaj, da ima ta pes, psica težave, a ne, ne vem, s kolki, s čemrkoli, z boleznijo, bojo oni še naprej parali to isto linijo, a ne, in se ne bojo ozirali na težave. A ne? Zato, ker njim je edini cilj, je, oni zasledujejo dobiček. A ne? Prav s King Charles Španjeli je največji problem, sem gledala dokumentarc, ki je bil v Angliji, posnet, mislim, da za BBC, je, da tem psičkom imajo neko tudi prirojeno napako, zdaj se je začela razvijati, da jim možgani zrastejo večji, kot jim dejansko zraste lobanja. Ne? In to povzroča velike, velike težave njim in, in bolečino in trpljenje. Ampak oni še kar naprej, recimo, psa s to napako parijo, s to ga imajo, okronajo ga za prvaka in tako naprej in razplajajo to in širijo to naprej. Ne? Okay. Zdaj, problem so tudi psi, ki so imajo potlačen smrček. Ne? V istem dokumentarcu je bil, recimo... Kako se imenuje ta dokumentarc? Da? Ne vem, sem ga tudi objavljala na Facebooku, bo pa pogledala, ne vem, res ne vem. Ga bomo potem ja, dal govori dal o tem King Charles panelih, o bokserih, o nekem zdravniku, veterinarju, ki je ekspert za pomoč tem psičkom, ki imajo potlačen gobček v Nemčiji in on je dejansko zelo neposredno in direktno povedal, da bi bilo treba te pasme enostavno prepovedati. Ker pes, gobec njegov dolg, ima funkcijo. Narava mu je dala to zaradi funkcije in ima noter prostor, kjer ohlaja zrak in tako naprej. Te psi tega nimajo. Se pravi, gobec nima več nobene tiste funkcije, ki bi jo rabila žival za življenje, za normalno življenje. Ne? Okay. In dejansko, in tudi če pogledamo, kako so živali začeli recimo znotraj iste pasme, kako so se začele spreminjati, lahko vidimo, da samo v stotih letih so recimo, kako so se pasme znotraj ene pasme spreminjale in to vedno skoraj v škodo te živali, te pasme. Se pravi bi bilo praktično, da, zdaj, da ko nekdo pride do nekega legla, ja. živali, luškani so mu, katere stvari bi bilo fajn, da, da, da bodoči lasnik preveri. Ja, zdaj tukaj slovenska zakonodaja je že, so, je veterinarska inšpekcija že uvedla neke zadeve in to je ta, da ko greš ti mladiče čipirati, moraš imeti zraven tudi čip njihove matere. A ne? Največji problem so dejansko preprodajalci, a ne? Psov, ki izhajajo iz papi milsov. A ne? Okay. To so, kaj to so, papi mils? Kaj to so v bistvu take, kaj pa iz tem, kako bi temu rekla, hale ali kakorkoli, neki, kot farma, v bistvu to farma, je farma psov, ja, to je farma, kjer imajo psice, ki jih non-stop parijo, no, katero smo tudi videli Revico ja, Bogo, da je, je stroj za rojevanje. Tako, to je stroj za rojevanje, ko več na more, gre enostavno jo ubijejo in to je stroj za rojevanje. Pogoji so katastrofalni, pse dajo, mladiče dajo čist prehmal od mame strana, ne spoh, ne dobijo, niti ne zgradijo imunskega sistema, ničesar in potem te pse preprodajo kot pasemske, brez rodovnika ali kako kot neke čistokrne ali kaj. Se pravi, ampak spet smo pri problemu. Niso problem te ljudje, ki to počnejo. Problem so tisti ljudje, ki te pse kupijo, ki ustvarjajo povpraševanje na tržišču, da se ta tržišče sploh vzpostavi. Ja, ampak, ampak ta povpraševanje pa dostkrat lahko izvira tudi iz neznanja. Ja, ne? Veliko se pravi, krat. Se pravi potem, da pa mi damo zdaj našim gledalcem pa to ampak, znanje. Ampak, ne, ne? Nekaj povem. Ja. Ko grejo ljudje kupiti v trgovino televizijo, se preklet dobro pozanimajo, kjero televizijo bojo kupili. Okay. Vse stvari si grejo prebrati, kako funkcionira, kjere priključke ima, kako bo to funkcioniralo. Ko grejo žival kupiti, se nič ne pozanimajo. No, ja, in če bi čist malo tipkali v internet, če bi 10% tega truda, ki so ga vložili za nakup televizije, vložili, ko je treba zvedati informacije za nakup psa, bi lahko zvedali vse, ker ampak, vam se ja, da vse ampak, zvedati. Ampak konkretno, da čist za nekoga, ki točno ne razume, se pravi, ko se potem prodaja, potem se pregleda priimek, kdo je ta oseba, ja. se to pogugla, ja. kdo je ta in se... In se a veš, ja, ne, ljudje kako hočejo imeti recimo, ja. hočejo imeti recimo, ne vem kaj, ovčarja ali pa maltežana, ja.
King Charles Španjela, bomo rekla, ne? King Charles Španjela. Jaz hočem King Charles Španjela. Ja, ti hočeš King Charles Španjela in ljudje smo tako naravnani, da hočemo čim bolj poceno se, a ne? In grem na Bolho pogledat. In greš na Bolho in tam vidiš en kup enih King Charles Španjelov, ko si misliš, čak, zakaj pa ta vzreditelj, kjer vidiš fotko, da je mama gor in mladiči, zakaj pa njegov King Charles Španjel, zdaj ne vem, koliko so cene, je 500 evrov, pri temole tipu tukaj je pa 200 evrov. Je pa 200 evrov. Uh-huh. Ampak se pravi, tukaj se ne užge ta vprašanje, čak zakaj, a veš, ko, boš, ko greš v trgovino, pa gledaš televizijo za 200 evrov, pa za 500, boš avtomatično vedel, da je neka razlika je, ne? neki mogoče slabša. Ne? Se pravi, ok, cena je prvo, če je neki preveč nizko glede na ostalo, je že recimo možnost tega. Seveda, zlorabe. Okay. Ljudje pri kupovanju psov, prvič sama ne podpiram nakupa psov, ampak posvajanje psov, uh-huh. ker je ogromno psov, ki iščejo svoj dom okay. In se jih ubija, zato ker ljudje iz nečimrnosti v končni fazi iščemo nekaj, kar je nam bolj všeč pa blizu. Ampak uh-huh. to, mogoče bo kdo zdaj prizadeti, verjamem, da jih bo kar dosti prizadeti, ampak to je nečimrnost. Naša težnja k neki popolnosti, perfekcija, veš, mi jaz moram imeti pa najboljš, pa tako, novo, ampak lepo. Pust moja. Je res, da, so, da imajo psi tudi karakter, pa da men karakter tega psa bolj odgovarja, ka ne, ja, ampak vse, a moškega najprej, mislim, se tudi za moškega mu ne piše na displeju, kakšen karakter ima, kaj ima vse in da je brez madeža, razumeš? Ampak če greva, da se... Ja, se pravi, greš psa kupiti, pogledaš, da ima pes mati tam, a ne, da vidiš njegova mater, da vidiš, da je leglo za materjo, uh-huh. Da kupiš psa z rodovnikom, knjižco, čipom in tako naprej, ne psa čistokrvnega brez rodovnika, to je kar nekaj, okay, ne? Se pravi, če nekdo reče, pes nima rodovnika, ampak vam pa garantiram, da je čistokrven. Ja, to je kar nekaj. Okay. Ja. Če hočeš tazga psa kupiti, ker hočeš imeti recimo border collija, ga kupiš z rodovnikom in odšteješ tok denarja, pregledaš papirje, vidiš, kdo so njegovi starši, vidiš, kako vzreditelj človek ravna s temi mladiči, vidiš tudi po psih, kako se obnašajo, kakšni so, to se da vse videti, sam zanimate mora, ne? Ok, no, da je več, da je posporočilo je več zanimanja. Več zanimanja, da greste, o, taj luškan in v tistom momentu jaz bi imel ja. Tega, ampak se pravi, če je čisto krven, pa da nima rodovnika, a to pomeni že, da je velika možnost, da je ta kuža v teh farmah raste? Pa ne vem, če je to glih, sigurno je, ja. Okay. Tam ne boste dobili, ne vem, če tam dobiš papir zraven, pa rodovnika, ne, skor prepričana sem, da ne. Zdaj, jaz nisem toliko v teh vodah, okay. tako da ne poznam dosti tega točno, natančno, kako to poteka. Okay. Vem okay. samo, da preprodajalci v Sloveniji so, vem, da so bili dolga leta ščiteni strani pristojnih inštitucij. Zakaj? Ne vem. Se pravi, da sam špekuliram. Se pravi, špekulacija bi bila pa, dajmo pomest pod preprogo in ja, in ja, ali pa mogoče so to kakšna finančna korist, ne vem, ne vem. Okay. Ampak dejstvo je, da so vsi vedeli za te ljudi in so jim nemoteno pustili, da delujejo naprej. Dejstvo je, da so ljudje prijavljali potem, ko so imeli težave s temi kuški, a ne, z veterinarskimi izkazili in vsem, ampak se tem ljudem dejansko ni las skrivil na glavi. In so nemoteno delovali naprej. So pa zdaj vnešene neke nove stvari v zakonu, ampak jaz mislim, da še zmer premala, ne. Ok. Greva na eno še, no, to se mi zdi, da jaz upam, no, dragi gledalci, ki spremljate preko socialnih omrežij, da neke poglede in zavese odstiramo. Če imate kakšno dodatno vprašanje, samo napišite v komentar na skupini Fundacija Naš Kuža ali pa na Twitterju ima bova z Jadranko poskušala to odgovoriti. Ne bo nad skrivanja, če pa slučajno imate ta ne, občutek, jaz se pa ne bi rad izpostavil, ne bi rad bil, mi lahko pa pošljete seveda tudi osebno sporočilo na Rok Trkaj ali pa Trkaj, ga bom prebral in vašega imena definitivno ne bo, ker je to včasih problema. Ne? Jaz pa nočem. Ne? Greva na ta letni čas januarja smo, zima je, mraz, pač vremenu se malo meša, ali bo toplo, ali bo mrzlo, ampak če predvidevamo, da bodo temperature padle in snežil, kaj v tem času kuški najbolj potrebujejo? In kam to dati? Se pravi, so to, ne vem, kaj je to zdaj, hrana nekaj dodatno, so to neke odeje? Ja, zdaj treba, itak je treba po zakonu imeti primerne ute, a ne, hiške pasje, ki morajo biti izolirane, fajn je, da se da noter tudi seno, a ne,
da se voda skozi menja, da ne zaledeni. Ne? Te psi, ki so zunaj, se tako pripravijo na to. Ne? Zdaj, najhujše, ko vidiš, da recimo imajo pse, imajo v pesjakih pse, ki za to absolutno niso primerni, da bivajo zunaj. Imaš pse, ki so radi zunaj, tukaj to je dejstvo. Ne? Tako, ko hočeš psa dati v hišo, pa noče biti v hiši, on hoče biti zunaj in tam njemu ustreza. In takih psov jaz kar nekaj poznam. Ne? Ampak problem so pa recimo, ko zveš, da imajo bigla recimo od zunaj v pesjaku, se pravi vse te pse, ki imajo kratko dlako, ne? Oni niso sposobni teh nizkih temperatur prenašati, ker niso opremljeni tako, da bi lahko to prenašala, ne, v zuniji. Ok, se pravi, mislim, to je na svet bolj za lastnike, da ne se pozanimajo, katera pasma je za ven, za noter, ne držijo. Ampak spet nekdo, ki hoče pomagati. Ja. Pa eno je pač denar, smo rekli, drugo je hrana. Kaj pa zdaj, ko je pač zima, a društva in zavetišča potrebujejo še kakšne ekstra stvari, kolikor ti veš iz izkušenj? Zdaj, za zavetišča ne vem, če potrebujejo kakšne ekstra stvari. Recimo za muce je tudi treba povedati. Okay. Treba je vedeti, da je z mačkami ful večji problem kot s psi. Ne? Ok, no, pa dajmo za mucke. Za mucke je fino, če se je postavil tudi izolirane hiške. Ne? Uh-huh. Čeprav zdaj je recimo mestna občina Ljubljana prepovedala hranjenje prosto živečih živali. Ne? In tudi zvedla sem, da so recimo prav nekje šli hiške recimo odstranjevati. To se mi zdi nesramno do skrajnosti. Ne? Okay. Ker MOL je prvi dejansko podpiral tudi in financira sterilizacijo in kastracijo prosto živečih mačk. Ne? Tudi bil je projekt, da se hranišča vzpostavlja in tako naprej. In dejstvo je, da tisti hranitelji, ki skrbijo za svoje kolonije muc, to počnejo zelo čisto, ne? Pa zelo diskretno. Ne? In so tudi ženske, ki so postavile hiške, recimo, da so notor stiropor, da se mucke lahko nekam zatečejo. Ne? Tako da to se mi zdi, to je nesprejemljivo. Drugač pa ampak, okay, hiške. Ko pa enkrat mi ta hranilnik umaknemo, ja. Se pa mačke seveda morajo prehranjevati. Seveda, in če so one navajene, da jih ti prehranjuješ, in te muce se tudi izogibajo ljudi, razen tizga hranitelja. Ne? Okay. In treba je vedeti, da te hranitelji tudi vzpostavijo zdrave kolonije, ker te mačke sterilizirajo, čipirajo, oziroma čipirajo, ne pa sterilizirajo, kastrirajo, tudi cepijo jih. Ko jih prenesejo v zavetišče, ne, in potem dajo nazaj na lokacijo in tudi spremljajo njihovo zdravstveno stanje oziroma spremljajo, ko pridejo prišleki novi, ne, ker vedno v koloniji pridejo nove mačke. Ne. In s tem ti v bistvu vzpostavljaš zdravo kolonijo, ker ni prekomernega razmnoževanja, ni nezaželenih rojstev in s tem se ne širi niti mačji ajc, niti mačja levkoza. Ne. Okay. In hranitelji so v bistvu heroji za mene, mislim, kar oni počnejo. To je, ljudje se tega ne zavedajo. Ti ljudje vsak dan, celo dvakrat na dan, grejo te svoje muce nahraniti vedno. Ne hodijo na dopust, ne zapuščajo svojih domov, zato ker nimajo nikogar, da bi za te muce skrbel. Ja. To je resno stres kot se tem ljudem, ki zgodi. In če nekdo, ki pač nima časa pomagati, kako lahko tem skrbnikom tem za muce, gospem, ali pa recimo, kako lahko navazen donira hrano, ker donira hrano komu? Ja, tem gospem, za katere ve, da so hranitelji. Kje jih dobi? To je zdaj drugo. Ne? Ljudje so tudi recimo donirali zavetiščem za mačke, ne? Ampak vem, da zavetišča potem ne razdelijo tem gospema. Ne? Uh-huh. Zdaj enim razdelijo, enim ne razdelijo. Spet imajo neko interno logiko, komu dajo. Potem sem celo slišala, da društva dajo recimo en žakelj za 50 mačk, pa rečejo, ja, to bo zadostvar. Deleč od tega, da 10-kilski žakelj zadostuje za 50 mačka. Ne? Okay. Društva ne nazadnje dobimo denar za to, da pomagamo živalim. In na žalost moram povedati to, da je velik društev v Sloveniji, ki zasledujejo zgolj ekonomski interes, se pravi zgolj polnjenje bančnega računa. Uh-huh. In s tem denarjem potem dejansko nič naredijo. Ta denar tam leži. Za lajko garantiram, tako kot tukaj sedim, da je vedno denar obračamo v tem smislu, da vedno damo za živali. In dokar imamo in damo. Okay. In tudi, na žalost, smo primorani pomagati hraniteljicam izven ljubljanskih občin, ker tam društva zatajijo. Uh-huh. Okay. Zakaj pa sploh imajo denar? Ampak se pravi, obstaja kakšen spisek teh hraniteljc? Ne, ne obstaja spisek, sem pa prepričana, da če se ljudje obrnejo na društva, bojo društva znala povedati, kje so teh hranitelji. Super, odlično. Mi vemo, mi sodelujemo z določenimi hranitelji. Aha. In jim pomagamo in smo veseli tudi vsake donacije in dam roko v ogen, da ta donacija pride do hraniteljic. Ok, se pravi potem pravilen način, koliko se je začela lokalno se pozanimati na društvo, zdaj govorimo pač o mucah, ja. Da obstajajo hranitelji pa hraniteljice. Če ne zaupajo, se pravi, bomo rekli,
temu društvu ali pa da raje delajo stvari na lastno roko, ne zahtevajo kontakt od hraniteljev pa Tako. hraniteljic, grejo do njih in jih vprašajo, kaj se potrebuje. Tako. Ok, super. Upamo, no, da te informacije, da se širijo po digitalnih valovih in da bo komu malo razsvetlil pogled, a ne. Zdaj so se tudi dotaknila sterilizacije pa kastracije. Ko sem se jaz malo začel informirati o pasji sceni, recimo sem ugotovil, da obstajata dve ideologiji v Sloveniji, ne. Ena je, da je potrebno rešiti vse pse na celotni regiji. Se pravi, če omenim, da je regija Balkan, potem pa druga struja pa govori, ne, rešiti moramo najprej domače pse in šele potem lahko vse ostale, ker že naši trpijo, ne? In me zanima, kako ti gledaš na to problematiko, kaj so recimo pozitivne točke obeh ideologij, kaj bi rekla negativne, kakšen je tako tvoj, da narediš korak nazaj od vsega, da se ne vežeš osebno, ampak kaj bi rekla za... Zdaj, to je en zelo velik problem v Sloveniji, ki ga mnogi ljudje mogoče niti ne dojemajo kot zelo velik problem, ampak uvažanje psov z Balkana je ekstremno velik problem v Sloveniji in zaradi tega so se tudi uvedle določene stvari v zakonu zdaj, a ne. Treba je vedeti, da so pristojne institucije blazno besne zaradi tega uvažanja. Ok, se pravi, to je negativna Ja, plat to je tega. negativna plat, zato ker dejstvo je, da se to seje in se še zmeraj počenja zelo emocionalno in na horuk. V tem smislu, da je treba vedeti, da se marsikakšna bolezen prenese tudi od tam sem, a ne. Zdaj, to je negativna plat tega, se pravi, da nisi razumsko, vsaj malo razumsko pri tej stvari, ampak samo impulzivno, čustveno reagiraš, a ne. Kaj bi moglo biti pozitivno pri tej stvari, je pa to, da sama ne ločem na naši, vaši, bosanski, slovenski, avstrijski in tako naprej. Za mene si vsi zaslužimo pravico do dostojnega življenja in do življenja brez trpljenja. In jaz, če me iskreno vprašaš, jaz sem tudi nekaj psov namestila in posvojila iz Bosne, ampak ne impulzivno, ampak sem skušala to zelo razumsko, kako, na kakšen način. Potem pa sem dojela eno poglavitno stvar in to je, da če se požar v gozdu gasi s kanglico vode, ta požar ne bo nikoli pogašena, ne. In z uvažanjem psov in ne z dejanskim delovanjem na problemu se točno to dogaja. Ti rešiš 3 pse, od tam 4 tisoč jih pa pustiš, ne. Tako je. Pred leti sem bila na enem izobraževanju in tam je bila ena Italijanka, ki je na svojem potovanju v Romuniji videla, kako noro velik problem je z zapuščenimi psi v Romuniji. In kaj je ta ženska naredila? Enostavno se je preselila, odselila se je v Romunijo, je tam vzpostavila komunikacijo in dialog z županom, z inštitucijami, je vzpostavila zavetišče, je delovala, kar se mi zdi najpomembno, s tem, da je sterilizirala, kastrirala živali in kar je sploh najpomembno, izobraževanje in osveščanje lokalnega prebivalstva. Zakaj ne psa ubiti, ne zastrupiti, ne zbrcati? Kako vzpostaviti sobivanje? In tukaj mislim, da je velika napaka teh ljudi, ki samo uvažajo te pse sem, napaka, da ne grejo tja, si vzamejo cajt, so tam, ne vem, pol leta, eno leto in skušajo zelo, seveda z majhnimi koraki, Vzroke, ne se nekako. osredotočati na vzroke, Okay. ne samo na posledico, na vzroke in skušati osveščati, da ne bo teh 4 tisoč psov naenkrat 9 tisoč, a ne, ker vseh ne boš mogel rešiti, ampak na dolgi rok s takim načinom pa boš lahko vplival in nekaj zasadil v teh ljudeh, da bodo naslednje generacije drugače gledale na te živali, a Ok, ne. se pravi, ko potem pride neka kuža iz pač druge države in je pač neka bolezen, kako to pol recimo rezultira, to me zanima. Kaj to se potem Tja. razširi in imamo spet, recimo, nisi naredil dobro, ampak v Ja, svoji tako dobroti reče, nisi ja, se naredil. meni velikokrat rečejo, ja, pot v peklo je tlakovana z dobrimi nameni, a ne. Jaz sem za to, da se reši vsako življenje, ki je mogoče ga Ok. rešiti. Ampak in tudi zelo težko izrečem to, da je včasih treba žrtvovati določena življenja za višji, za
cilj neke splošne dobrobiti in pravice. To zelo težko rečem, to ni del mene in moje narave, okay, da bi to zagovarjala, ampak ima pa smisel, dejstvo je, ima pa smisel. Zdaj, po drugi strani pa je treba tudi vedeti, da je v Sloveniji, Slovenija ni raj za pse pa za živali, ne? Da bi mi mogli na vsak način zdaj iskati problematiko izven Slovenije, ne? Kje so ta žarišča. V Sloveniji 31. dan lahko zavetišče psa ubije in tega ni mal. Ni mal zavetišč, ki ne bi prakticirali to prakso. Ne? Ne vem, zakaj pol v končni fazi ne skušamo najprej pred svojim pragom pomesta, ne? Pa se potem lotevati pragov drugih. Ne? Moram pa povdariti, da razumem, zakaj do tega pride, da se rešuje pse od tam. Gre za pač čustveno reakcijo. Mislim, meni je tudi zelo težko gledati mučene, zlorabljene živali in tudi skušam narediti, kolikor se da čim več, ampak hkrati je treba delati na temu, da ne bi več prihajali do tega, odpravljati vzroke. Okay. Mi, nasplošno, naša kultura se v glavnem ukvarja sam s posledicami. Ne, na zadnje imamo problem tudi z migranti, begunci in tako naprej, z temi žarišči vojnimi, zato ker se samo ukvarjamo s posledicami. No. Vzroka si pa niti kot prvo ne priznamo, kaj šele, da bi se ga lotevali na pravi način. Ne? Okay. Ampak kaj pa recimo, zdaj sva dala recimo negativne plati tega, da se pač posvaja vse pse. Kaj pa te, ki so, da smo čist pač objektivni, kaj pa vidiš kot negativno stran tega, ki bi radi samo pač domače rešili? A ne? Ker argument je pa ta potem, da pa rečejo, pri nas so živali, a ne, so veliko na boljšem, kakor pa živali, ki so izven meja Slovenije, a ne? No, ne vem, če so toliko na boljšem, a ne. Aha. Mogoče samo številčno gledano so, a ne, je manj toliko grozljivih zlorab, kakor je v Bosni, a ne. Ampak negativno je samo to, da jaz pač ne maram, ja, ta življenje, zato kaj slovenski je več vreden, zato kaj bosanski je manj vreden. Tega parceliranja, kupčkanja, moji, tvoji, naši, vaši, to meni ni blizu. Ampak je pa res, da so se naši Slovenci, se mi zdi, da v tem času, ker zdaj se to dogaja že nekaj let, bi pa lahko že spregledali, da se bi mogli lotati te zadeve na drugačen način. Razumem začetek, razumem impulzivnost, razumem željo po reševanju, ampak po tokem času bi pa lahko vedeli, da se ta dotok teh živali ni sploh nad zmanjšal, zato ker se niso lotili vzroka. Razumem. Se pravi, potem je bolj pravilna ali pa smer, katero bi ti izbrala, je potem sterilizacija, kastracija, vklapanje v lokalno okoliš, vklapanje lokalnih oblasti. Tako, izobraževanje lokalnih oblasti, veterinarjev, prostovoljcev, aktivistov, prebivalstva in tako naprej. Imamo tudi nekatera društva v Sloveniji, ki recimo hodijo v Makedonijo, so par dni tam, imajo tisto neko improvizirano, ne vem kaj, škatlo, ki je noter sterilizirajo, kastrirajo, tudi pozdravijo, tudi operirajo, če kaj treba, se sodelujejo s prostovoljci in pomagajo. Ne? To se mi zdi super, a ne? Vloži ampak, denar v to. Ampak recimo oblasti v tujini pa ne, pa recimo, da bi prišel recimo v Bosno, v Srbijo, tam poklicu župana, rekel, glejte, situacija imate take, to se vam dogaja, a lahko vsaj dobite prostovoljce, lahko vi kot recimo župan aktivirate ljudi, somišljenike, svoje podpornike, da grejo to isto pomagati. Tega, to je bolj izjema kot pravilo. Ja, sigurno, ne, se tudi pri nam ni nič drugače. Okay. Pejte se pogovarjati z župani, pa boš videl, kajšno boš servirane dobil. Verjamem, da bo... S tem, da so da tam dolje še malo bolj balkanski šerifi, ne, ampak prav naši prav nič ne zostajajo za njimi. Okay. Za njih, za slovenske župane in županje so živali samo nepotreben strošek, ki ga morajo plačovati v zavetiščih. Ne za vse, ampak tudi če sam eden je za mene preveč. Pak nisem eden, jih je kar velik. Okay, se pravi, da je njihov odnos, ojoj, kaj pa to rabimo? Ja, dobiš serveran, mi nimamo zavrtec, pa moramo pa za te živali plačevati. Aha, okay, ali pa neko površinsko, sej problematika urejena, mi toliko pa toliko plačamo in to je to. Tako. Okay. Se to je država na njih preložila, se država je s svojim vzgledom to naredila. Država se od te problematike distancirala in naložila občina, da mora te živali oskrbeti, kakor vejo pa znajo. Okay. Zdaj pa še zadnje vprašanje, a ne? Tis, ko sem jaz začel spoznavati mečken sceno, je bilo podobno kot pri ostalih stvarih. Društva niso povezana med sabo.
vsako društvo večinoma vleče zase, zgodi se zadeva, recimo, da sta dva prijatelja znanca bila v istem društvu, na kar sta se sporekla, vsak je šel na svoje smer, je rekel, zdaj pa bom jaz svoje imel, ta drugi je rekel, a ti boš, jaz bom tudi imel svoje. In kar naenkrat sta ratala dva društva, katerih, ne vem, glavna akterja se recimo ne marata med sabo, se sovraštva ali pa pride zaradi različnih inicijativ, koliko je kakšno kdaj, ne vem, zbiranje denarja, kdo bo bil najvišji tukaj na mestu, pride do teh različnih teženj in društva se začnejo kregati med sabo. Seveda tukaj pa najbolj na tud živali. Ja, vse jasno. Že na začetku sem rekla, da se mora vsak človek vprašati, kaj je njegov primarni cilj oziroma kaj zasleduje kot aktivist za pravice živali ali pa za dobrobit živali, ki to treba ločati, nekaj so pravice živali, nekaj dobrobita. Imaš zelo veliko ljudi, ki to delajo za nekega čustvenega manka. To je treba kar iskreno povedati. Zelo veliko ljudi tega ne počne zaradi živali, ampak počne zaradi zapolnjevanja neke lastne notranje praznine in ne vem, čustvene, ne vem kaj, ne? Čustvene frustracije. Ne? Ja. Teh ljudi res ni malo. Potem imaš ljudi, ki v tem vidijo zelo dober biznis, se pravi, zasledujejo ekonomski interes. In tukaj se dejansko lahko dosti denarja obrne, ker ljudje so občutljivi na to, ljudje donirajo. Ne? Potem imaš pa tretje ljudi, ki pa dejansko zasledujejo zgolj in samo dobrobit oziroma pravice živali, ne? Kjer ne zdravijo svojih čustvenih kompleksov in ne zasledujejo ekonomskega interesa. Ne? Okay. Zdaj, to dejansko je večplastno. Ne? Zdaj, kar se tiče samih društev v Sloveniji, je tako, da v Sloveniji je že tradicionalno vsak hoče imeti svoj vrtiček, pa štihati po njemu, ne? Boh ne dej, da bi to združili, pa da bi vsi prosperirali, pa vse, da bi bilo dobro, ne? Ampak to je tist res, naj sosedu krava crkne, to je čist tipično za nas. Problem je tudi v temu, problem je v tem, da na koncu še celo društva se med sabo sabotirajo, ne, pri določenih zadevah. To je pa najhujše, kar sem doživela in tega pa ne bom preživela do konca življenja. Se pravi, da ti sabotiraš nekaj, za nekaj, kar si že zelo blizu za dobrobit živali, čist iz golega, zato da ti noš tega dosegu, ampak bom jaz to pol naredil. Se pravi, da se vklop nek ego. Tako, in tega je ogroman. Okay, ampak treba je razumeti, da ti ne rabeš biti najboljši prijatelj pa hoditi na kavo skupaj, če zasleduje ta isti interes. Mi da sploh ne rabeš biti prijatelja zasebno, ne? Okay. Ampak zasledujeva isti interes, dobrobit oziroma pravice živali. In s takimi ljudmi jaz bom sodelovala. Tudi če se energetsko ali pa ne vem kakorkoli ne moramo videti. Ne? In tudi ljudje, ki so že me razočarali v preteklosti, na kakšnih drugem področju, kakorkoli, če bo imel dobro idejo, jaz bom z njimi pakterala, ker vem, da zasledujemo cilj za izboljšanje nekaj za dobrobit pravice živali. Okay. Večina ljudi pa čez to ne more. In ko se enkrat skregajo, imaš cel problem v Sloveniji v zvezi z društvi. In notri teh društva se tudi obračajo eni in isti ljudje. To je tudi problem. Ne? Ampak največji problem je tako, kot sem rekla, ali zasleduješ čustvenima, zapolnjevanje čustvenega manka, ekonomskega interesa ali pa dejansko za pravice živali. Kaj bi pa bila zdaj v tem primeru, da vidiš en mečken korak naprej rešitev proti temu, da je to dano na stvar posameznika, ali se lahko naredi, ker ta skreganost ni dobra. Ta skreganost je najslabša. Zatega, ker v kalnih vodah pa lahko ljudje, ki bi mogli delati svoje službe, ki so za te službe plačeni, ne opravljajo, ker ni koherentnosti, tako, ker ni enotnosti tako med sabo in rečejo na najbolj preprost način, vi se zmenite tako med sabo, ko boste zmenjeni, tako, pa bomo mi tudi ukrepali. In to se konstantno dogaja. Se pravi, skozi nas pozivajo, povešte se med sabo, pa gor dol, levo, desno. Dejstvo je pa, da spet določena društva, ena ali pa dvoje društev solera, sodeluje z vladnimi inštitucijami in v bistvu kar naprej meče pesek v čem drugim nevladnim društvom, ki recimo ne sodelujejo mogoče toliko, zato ker tudi imajo zelo bolj jasno in ostro dikcijo in tudi povejo vladnim inštitucijam, ne, mi se s tem ne strinjamo, zato ker to ni v redu za živalja. Ne. Določena društva pa zato, da to je spet kompleks ugajanja, ki ga imamo tu Slovenci zelo močnega, več so pa enostavno tiho in potem rečejo, ja, vi društvo, vi lajka, kar naprej ustvarjate probleme, z vami se nič ne daje, zato ker zahtevamo pravice za živali oziroma dobrobit. Poglejte, kako lepo sodelujemo s tem društvom in potem jaz dobim recimo dobim tale
No, ko se temu reče, ko sem zaprosila, da bi rada videla, kako je bilo na sestanku, ko so se zapisnik, ko so se društva vključevala, troje društev, mislim, da je bilo odstrelov živali, odstrelov volkov, medvedov, sem videla, da enega društva sploh ni bilo, ne drugega, ta tretje društvo bilo pa tih. Se pravi, in sem zahtevala molčanje. Na podlagi čest molčanje. In zakaj na podlagi česa so ta društva, potem tri, bila sploh imenovana za to komisijo noter? Na podlagi najlažje poti, čim imam težav, pometno pod preprogo in gremo naprej. Da je to tako od, že odprej bilo. Ja, pa ste preverili, da nekatera društva mogoče sploh ne delujejo več ali karkoli. No, se potem tem ljudem so potem rekla, ne, pač tam na teh inštitucijah, da ja, da hvala, da smo jih upozorili in da bojo povabili. Ja, treba je pač povabiti vsa društva. Tudi pred leti, ko smo pisali nov zakon za zaščito živali, smo se društva dobila in vse super. Dejstvo je, da tudi velikim društvom se ne da s tem ukvarjati, ne. Nam pa je primarni cilj spreminjati zakonodajo. Ampak ja, ne da se ukvarjati, ampak v primeru, da bi pa neko društvo to začelo, je pa problem. Se bo spet pojavil problem. Je pa sabotaža. Ampak tukaj, a vidiš ti v svojih izkušnjah, a vidiš kakršnokoli rešitev, ker bral sem že tudi nekaj komentarjev, da so gospe, ki so zelo, zelo entuzijastične, zelo verjele v svoj, da so pri tem projektu spraviti društva pod neko zvezo enostavno obupale in da, so, in da je njihova izkušnja, da je to nemogoče. Ja, skoraj bi si upala trditi, da je dejansko nemogoče, ampak kar se mene osebno tiče, za mene te stvari niso nemogoče, jaz bom terala naprej, pa če crknem. Ne? Okay. In bom se vedno povezovala z vsakim društvom, ki ima dobro idejo. Jaz osebno, Lajka, in tudi vem, da bo Lajka vedno pristopila k dobrim idejam, ki se, tudi če smo skregani drugače, kar je čista neumnost, jaz sem z nobenim skregana, če bomo zasledovali skupni cilj in to je dobrobit živali. Ne? Okay. A pa če se te ljudi pokliče? Vse smo se zdaj tudi povezovali proti žici, recimo. Ja, ne? Ja. Smo se povezovali in tukaj moram reči, da so vsa društva bila za. Ne? Celo tista, za katere sem mislila, da ne bojo. Okay. Treba je, jaz mislim, da je treba komunicirati. Ne? Na zadnje so se v teh društvih tudi zamenjali ljudi, ne? Skozi čas. In mogoče pa treba s temi, ki so novi in so slišali neke zgodbe odprej, se samo enostavno pogovoriti pa reči, lej, meni je vse, mi dva rabimo na kavo hoditi, ampak mi da so skupaj tukaj za živali, dejva to skupaj zgurati, pa pejmo narazen. Se pravi, pol enko, ego na stran, pa v glavni fokus. Ja, če pa ne moreš ego dati na stran, pa lepo prosim, sad zelje doma, ukvari se s polnjenjem bančnega proračuna družinskega, samo po živali namer, ker s tem delamo samo škodo. Okay. Ker s tem kažemo, da smo da potem te vladne inštitucije govorijo, da smo čustveno neuravnovešene babe, da se ne znamo nič med sabo zmeniti in tako naprej. Ampak mislim, da po vseh teh letih ljudje imamo neko vizijo in tudi če dali bolj tudi racionalen pristop, ne, tudi jaz manj čustveno na določene stvari reagiram, čeprav še vedno bom, zato ker verjamem v to in zagovarjam, da je treba prolek nekega racionalnega pristopa imeti tudi zelo veliko mero čustvene inteligence in meni gre blazno na živce, da se čustva skozi pri nas imajo neko negativno konotacijo. Če čustveno reagiraš, to je pa negativno. Ni res. Zaradi čustvenih reakcij so se stvari spremenile v končni fazi. Ne? Okay. In se spreminjajo. Ko je tudi tisti prvi impuls, ki človek začne delovati. Ki je tudi iskren. Ne? Ki je tudi iskren in potem po tokem času vidi, na kakšen način pa lahko pride do tega. Recimo, z pametjo. Tako. Jaz sem tudi najprej mislila, da lahko pridem izven sistema in sem se tudi borila izven sistema. Potem sem pa dojela, da bo za živali bistveno bolj, če grem je znotri sistema delovati. Ne? Okay. In znotri sistema so delovati in delovati, ampak še zmer moram usekati tudi izven, zato ker enostavno veterinarski inšpekciji so včasih ne da nič dopovedati. In isto je bilo zdaj s temi begunskimi psi, jaz sem enostavno mogla javno usekati jih, zato ker se drugače tem ljudem nič ne da dopovedati. Pa še zdaj se jim ne da dopovedati, da so begunci pa imigranti dve totalno različne skupine ljudi. Ampak to gre pač, mislim... To gre čez ušesa in... Ja, ampak potem moraš vklopati javnost. Moraš jo vklopati. In potem so vsi besni, reče, Jurasov nam spet dela težave s tem svojim, kaj sploh piše v temu in vse. Ja, javnost ima prvič pravico vedeti, drugič ima pa pravico do tega, da ukrepa. Ker vsi te ljudje so plačani strani te javnosti. Ja, se pravi, potem je tudi smiselno nek pač... na te javne osebe, mislim, ne na javne osebe, na javne inštitucije, ki so plačane za te stvari, da rešujejo problematike. Vršiti pritisk in po drugi strani društvo med sabo povezati, da ni to njihov izgovor, zakaj oni nič ne naredijo. Z veseljem sodelujem z vladnimi inštitucijami in tudi smo sodelovali takrat pri zakonu z vsemi poslanci in tako naprej, smo šli do strank in tako naprej. Z veseljem, ampak enostavno, če nekaj
tako fundamentalnega ti zanikaš, da boš psa begunca ubil, zato ker si, ker begunc nima 3000 evrov, da ti izdela izroči, oprosti, kaj se pri meni vse neha. Okay. Ta diskriminacija je nedopustna. Ok. No, in prvič smo šli v to zadevo, jaz mislim, da, je, da, smo, da smo odprli marsikomu pogled, vprašanja dodatna, ne bomo nehali, pritisk bo bil še naprej. Vabimo tudi, se pravi, da že kar vnaprej povemo, fundacija Naš kuža ni nobeno društvo, zaenkrat sploh še ni fundacija, ampak je samo Facebook skupina. In nočemo se vezati na nobeno stran, se pravi, da že kar da povem, nočem se vezati na, na stran Jadranke, nočem se vezati od nekoga, ki bo naslednji predstavnik, hočem samo poslušati in hočem delati za dobro, za dobro živali. Kar iz tega povem, da če je kdo začutil vse utrip težnjo, da bi rad prišel sem, povedal karma zapovedati, da se to širi širše, je zelo dobrodošel. Rad bi se zahvalil Perotu in ekipi, ki, ekipi v živo, ki ki se prav podpira sodobne medije, ki so neodvisni od ostalih dejavnikov. Se prav, da ni nobene, bomo rekli temu, političnega ozadja, ampak tis, kar uredniške nas... Politike, uredniške politike, ampak tis, kar nas vod, je samo nekak zdrava pamet in da naredimo rezultate naprej za dobrobit, v našem primeru, kuškov in seveda posledično vseh živih biti. Vprašan tokrat, ker je prvič, Jadranka, samo zato, da še pogledam... Pa zato, ker je sonce v zuni. Mogoče, pa ja. Pa sobota. A ja, točno. Ampak mi smo vseeno v akciji, tako da se ve, dobila sva, se prav, dobila sva eno, eno pohvalo iz, iz Twitterja, poslušajte Iskrenost in resnico o živalih, sijajna odvetnika živali, no, ne bova... Ja, nehiva se. Ja, tako, ne. Ja. V glavnem, za naslednjič, ko bomo imeli še kakšne prihodne goste, napišete v komentar, v, v e-mail, hvala, ker ste, hvala, ker poslušate, hvala, ker podpirate drugačne načine in aktivacijo za zmago. Zmagali bomo, ta, ta stvar je že jasna, Jadranka, najlepša ti hvala za, enako teb. Za iskrene in, in super informacije in... Vesel sem, hvala da, tebi za trud. Da lahko, da lahko začenjamo za z nečim. Trud in skrb. Trud in skrb. Hvala lepa, to je bil Naš kuža in naj vas ne jezi, če bo kdaj pod njim luža. Imejte radi živali, imejte radi sebe, imejte radi soljudi. Gledamo digitalno, delujemo lokalno in zmagujemo globalno. To je to, naš slogan. Hvala lepa in lep dan, večer, jutro, kadarkoli si boste ogledali, ker bo bil posnetek tudi shranjen. Lahko šerate, lahko lajkate, lahko komentirate. Ne gre ta informacija okol. BOOM!